Dobro jutro in še enkrat lepo pozdravljeni. Moje ime je Uroš in danes bom z vami na temle webinarju za začetek dela s programom Intrix. Ja, nekateri že Intrix poznate odprej, nekateri ga tudi že uporabljate, verjamem pa, da bo za vsakega danes nekaj novega. Torej šli bomo jasno čisto lepo po vrsti od prijave, od začetka dela s sistemom, pa seveda, če bo kogarkoli zanimala kakšna čisto specifična zadeva, kakšna čisto specifičen izziv, s katerim se sooča, jasno, lahko tudi napišete v tale chat oziroma klepet, tako da vsa vprašanja bodo tudi čim bolj sproti odgovarjena, tako da lepo vas vabim, da tudi vse zapišete. Tako da mogoče tudi za začetek še enkrat preverimo, če se v redu slišimo, če tudi vidite že moj zaslon v tem trenutku. Tako da, če vse štima, bomo pa začeli. Tako da se pravi v tale chat, Damjan zapisuje, da vse ok, tako da hvala lepa, Damjan, tudi verjamem, da je pri vseh ostalih, sicer pa, če so kakšne težave, dajte to zapisati. Kot tudi že omenjeno, preden smo se šli v živo, bo na voljo tudi posnetek tega seminarja, tako da vse, ki mogoče ne boste z nami do konca, boste lahko tudi v miru si potem pogledali še enkrat tale webinar. Svoje mikrofone pa lepo prosim pustite izključene, tako da se ne motimo preveč tekom samega seminarja. Toliko za začetek, zdaj pa res mislim, da je čas, da kar čisto konkretno začnemo. Tako da za samo prijavo v sistem Intrix, do samega sistema pridete običajno preko tega našega brezplačnega preizkusa na spletni strani, tako da v tem trenutku se vam kreira čisto vaša aplikacija z vašim uporabniškim imenom in geslom, kar je tudi podlaga za vstop v sam sistem. Omeniti moram na tem mestu tudi našo mobilno aplikacijo, se pravi mobilno aplikacijo za Android in pa iOS, ki si jo lahko tudi prenesete iz App Store oziroma Google tržnice, tako da lahko Intrix nemoteno uporabljate tudi preko pametnega telefona, preko Intrix mobilne aplikacije. Zdaj, glavna prednost mobilne aplikacije je pri nas predvsem ta, da je možno mobilno aplikacijo povsem prilagoditi vašim specifikam, prav tako kot je možno, jasno, tudi Intrix v osnovi spreminjati in prilagajati čistim specifikam vašega podjetja. Tako da danes bomo res mogoče naredili en takšen primer za podjetja, ki se ukvarjajo business to business, se pravi, ki prodajajo podjetjem. Tudi to logiko lahko zelo enostavno, zelo hitro spremenimo za vodenja in se pravi za kombinacijo in business to business in business to customer, ali pa samo, se pravi, če vaše podjetje dela samo z končnimi fizičnimi osebami, lahko tudi to logiko, se pravi, tale dva zavihka, ki jo bomo tudi preučili, združimo v enega in ju enostavno poimenujemo kar stranke. Ok, preden pa začnemo tudi z konkretnimi primeri, jaz običajno rad poskrbim tudi za to, da vse vaše osebne nastavitve so ustrezno urejene, zato mogoče čisto za začetek, se pravi pri vašem imenu in priimku tukaj na vrhu, v levem delu, če kliknete na Uredi, je zelo dobro preveriti, če je vaš elektronski naslov v ustrezni obliki, se pravi, če je pravilen, in pa tudi vaš mobilni telefon. Se pravi, elektronski naslov za potrebe različnih obvestil iz sistema, se pravi, če vam kateri sodelavec dodeli kakšno nalogo oziroma kakšno opravilo, da vas lahko direktno iz sistema tudi o tem opravilo obvesti, ne, da vam ne rabi še ločeno o tem govoriti ali vam pošiljati e-maila, ampak preko tega e-maila boste torej dobili e-mail obvestilo. In pa tudi mobilni telefon, ki mora biti v obliki 00386, se pravi potem omrežna skupina brez nule in pa telefonska številka do konca. Mobilni telefon, zakaj ga tukaj rabimo, jasno, ni obvezen vnos, ampak če mobilnega telefona ne boste imeli vpisanega, vam sistem ne bo ponudil možnosti SMS opomnikov. Če želite torej uporabljati kakšne SMS opomnike za neke prioritetnejše, zelo pomembne stvari, v tem primeru, se pravi vaš mobilni telefon, je potrebno zapisati, vnesti in na ta mobilni telefon boste prejemali SMS opomnike iz samega sistema. V redu. Sedaj, če
Pa gre se vrnemo na naše podatke, začnemo čisto na začetku. Vredno je omeniti to, da je lahko vaš začetni zaslon ob prijavi ali zavihki z podatki, lahko je tudi organizator, če se pravi, ste bolj prodajne narave ali terenski in je tisto prvo, kar vas zjutraj zanima, tedenski pregled teh opravil. Lahko pa je tudi delovna tabla oziroma poročila, se pravi, tudi ta primer lahko pogledamo. Se pravi, če tukaj nadzirate kakšno večjo ekipo oziroma želite zjutraj tako imeti različna poročila pripravljena takoj pri roki, v tem primeru lahko tudi delovna tabla oziroma so poročila tisto, kar je prva stvar, ki si jo nastavite za pogled. Vse to si lahko nastavite tudi v nastavitvah, ampak danes ne bomo preveč o tem, zato se kar vrnimo na podatke in začnemo lepo po vrsti na organizirani bazi vaših strank. Tako da to je običajno osnova. Kot sem že omenil, bomo danes naredili en primer. Vnesli bomo podjetje kot neko našo potencialno stranko, zabeležili si bomo povpraševanje te potencialne stranke, izvedli določene aktivnosti do pridobitve posla. To je mogoče nekje naš cilj za tole 1 uro skupnega druženja. Tako da ob vnosu novega podjetja se nam jasno prikaže forma, ki je prav tako prilagodljiva vašim specifikam. Tako da, če spletne strani pri vaših strankah nikoli ne vodite, vam lahko to vnosno polje zelo enostavno, zelo hitro tudi odstranimo, tudi skrijemo. Če pogremo lepo po vrsti. Recimo, naziv tega našega novega potencialnega podjetja bo Hoteli Bernardin. Tako. Z klikom na gumb busy.si nas sistem v tem trenutku poveže z 3 različnimi bazami. To je baza IPES, Busy in pa Bonitete. Tako da, če kliknemo tukaj, oziroma kar izberemo tole podjetje, se nam v sistemu CRM dejansko kar napolnijo vsi ustrezni podatki tega našega novega podjetja. Tukaj vidimo tudi tale poslovni semaforček iz Bisnoda. Zraven teh osnovnih informacij so pa tudi podrobnejše informacije o številu zaposlenih, zastopnikih in pa tudi finančni podatki. Se pravi, tudi osnovni finančni podatki so že del te naše osnovne bizi povezave, ki je dejansko že vključena tukaj v našem osnovnem paketu. Tako da, kar je vredno samo še tukaj dodati in omeniti, sistem je možno tudi povezati z vašim računovodskim oziroma ERP sistemom, kot je Pantone, Vision Minimax, SAP in podobni. In v teh primerih lahko za vaše kupce iz vašega računovodskega sistema pridobite tudi neko tako finančno kartico, da ni potrebno zmeraj v vsakem trenutku hoditi, gledati v še ločeno vaš računovodski sistem, se pravi, kakšen je vaš promet ta trenutek s to stranko, kakšne so zapadle terjatve, se pravi, določeno takšno finančno kartico ali tudi ostale podatke lahko sinhroniziramo z vašim poslovnim zalednim sistemom. Ok, tako da recimo, da je pri tem podjetju to za nas vse. Vsako podjetje lahko dodelimo tudi skrbniku, se pravi osebi znotraj podjetja, si označimo neke svoje specifike ali gre za potencialno podjetje. Lahko bi si med ostalimi podatki tudi zapisali, ne vem, roke plačila, dobavne pogoje in tako naprej in tako naprej. Tako da, če smo z vnosom zadovoljni, lahko kar kliknemo na strani in to podjetje se v tem trenutku tudi že zabeleži v sistemu CRM. Tako da, se pravi, Hoteli Bernardin so v tem trenutku že v sistemu, katerikoli sodelavec pa ima dostop do sistema, lahko jasno tudi to podjetje vidi in vidi tudi vse, kar smo z njimi do sedaj delali, ampak zaenkrat še nimamo nobene aktivnosti, nič za tem podjetjem. Ok, že mogoče kakšno vprašanje v tem trenutku, potem kar izvolite, kar zapišete, vprašajte, če smo kje prehitri, če še kaj bolj podrobno tukaj na tem mestu pogledamo. Sicer, če pa tukaj na tem mestu nadaljujemo, v desnem delu sistema se nahajajo potem različni filtri.
Se pravi, filtri so odvisni jasno od vsakega tega posameznega zavihka, tako da na podjetjih recimo lahko jasno filtriramo po skrbnikih, se pravi, da nam sistem da samo podjetje, za katere skrbnik je Uroš, recimo, ki so iz točno določene države in pa lahko rečemo, da mi samo tiste, ki so naše potencijalna stranka. Zdaj, zakaj bi delali določene filtre? Predvsem zato, da lahko pripravimo različne ciljane, prodajne ali marketinške akcije, se pravi, samo našim potencialnim strankam iz Slovenije pošljemo katalog s povabilom na sejem MOS, čisto konkretni primer, ali potem pošiljamo kakšne redne mailinge, ki so prav tako ciljani. Tako da, če kliknemo sedaj na gumb Filtriraj, bomo dobili. Se pravi, samo tista podjetja, ki ustrezajo tem kriterijem, izbrani tukaj v naših filtrih. Zdaj, mogoče omenim lahko tudi to, da si lahko te različne filtre kar nastavimo v moje filtre. Se pravi, da lahko potem z enim klikom pridemo do točno določenega poročila. Ne, se pravi, tale naš filter bi se zdaj lahko shranili in bi rekli, da so to sedaj. Potencijalna Uroševa podjetja iz Slovenije. In če tole sedaj shranim, se pravi, se mi tale pogled nastavi kar v moje filtre in naslednjič bom lahko kar z enim klikom prišel do tega točno določenega filtra. Tako da lahko pogledam tudi že določene predizbrane moje filtre, se pravi aktivna podjetja, aktivnost, s katerimi imam določeno aktivnost v tem našem tekočem tednu. Tako da tole lahko zelo plumno prilagajam. Odlično, tako da Peter je že postavil eno vprašanje, kako več strank naenkrat dodeliti novemu skrbniku. Več strank naenkrat. To najlažja pot je mogoče ta, da se to naredi že ob samem uvozu. Ne, se pravi, da že ko se stranke uvozijo v Intrix, enostavno takrat določi, kdo je skrbnik teh strank. To je, se pravi, nekako najenostavnejši način. Potem pa o ostalih načinih pa je vse odvisno od tega, na kakšen način oziroma kako bi te skrbnike želeli dodeliti. Ne. Zdaj lahko tudi kakšne tukaj akcije nad seznamom delamo, kjer določene obkljukate in rečete, spremeni skrbnika ali pa določi jim skrbnika točno določenega. Ne? Se pravi, to so pa že potem določene specifike, ki jih je potrebno bolj konkretno pogledati, ampak najbolj običajno je to narediti ob uvozu, se pravi, ko se baza v Intrix uvozi, da se takrat tudi določijo skrbniki in ko so potem stranke že v sistemu, da so skrbniki ustrezno nastavljeni. Tako da upam, da je bil to, da je bil v redu odgovor za vas, če ne, kar opišete. Se pravi, določena podjetja tudi imajo več skrbnikov pri določeni stranki. Ne. Tudi to se jasno da urediti. Enostavno sprememba na naši strani v ozadju, da je možno, jasno, določenemu podjetju pač določiti dve odgovorni osebi oziroma dva skrbnika. Tako da res pa, če je tu res čist kakšna specifika, pa se lahko potem tudi individualno pogovorimo, kako bi lahko to uredili za vaš primer. Tako da to, se pravi, podjetje sedaj imamo, se pravi, hoteli Bernardin, ki so tukaj v našem seznamu. Rekli smo, da lahko vsa podjetja tudi pofiltriramo in z njimi naredimo potem ali jih izvozimo, ali stiskamo naslove, ali dodamo tudi določeno kampanjo, kar bomo pogledali tudi čisto na koncu. Ok, sedaj pa se posvetimo tem našim hotelom Bernardin in bomo pri njih naredili par nadaljnih aktivnosti. Tako da na prvem mestu, če še ostanemo pri naši organizirani bazi strank, so tudi kontaktni podatki. Se pravi, to so osebe iz različnih podjetij, se pravi, ustrezni kontakti, da so tudi vsi ti ustrezno urejeni in zbrani na enem mestu, da se spet ne dogaja, da iščete potem po različnih zvezkih, po Outlookih, ampak da imate enostavno vsi zaposleni dostop do te centralne baze na enem mestu in se teh podatkov ne išče. Tako da bomo dodali tudi eno kontaktno osebo.
Tole bo naš Mirko Petek, še telefonsko številko mu zapišemo, njegov e-mail naslov. Tako. In običajno tudi ob vnosu kontaktne osebe določimo tudi funkcijo podjetja te osebe. Ne? Se pravi, zakaj še enkrat bi te osebe dejansko vnašali? Predvsem zato, se pravi, kaj se ponavadi zgodi, dobimo vizitko določene osebe, ta pristane v predalu in potem, ko ne vem, pride do izdaje računa oziroma ko nek drug sodelavec rabi pa določene kontakte, takrat izgubljamo običajno precej časa z iskanjem teh različnih informacij in če so te informacije zbrane v enem sistemu in imamo vsi dostop do tega, je teh izgub časa precej manj. Tako da enako časa pa nam vzame, ali to zapišemo v kakšen Excel ali pišemo v sistem CRM, koristi so pa jasno precej večje, če so te stvari organizirane v enem takšnem sistemu. S klikom na strani torej tudi ta kontakt pripnemo našemu podjetju, seveda tudi kontaktnih oseb je lahko več, različne funkcije v podjetju, različne kontaktne osebe, vse skupaj potem organizirano na enem mestu. V redu, če na tem mestu, se pravi glede podjetij, kontaktnih oseb, še kakšno vprašanje, res dajte, povprašajte, izvolite, sicer bomo nadaljevali na naših prodajnih priložnostih oziroma na povpraševanjih. Zdaj, preden tudi nadaljujemo, se pravi, ko počakamo, če bo kakšnokoli vprašanje, lahko omenim tudi to, se pravi, ni potrebno zmeraj hoditi po tem postopku, ki ga danes kažemo, se pravi, danes gremo vseeno lepo po vrsti podjetja kontakti, sedaj bomo prišli na priložnosti. Lahko tudi za takrat, recimo, če pride do določenega povpraševanja, če vas stranka, se pravi, pokliče, jasno, ne boste šli po vrsti opisovali najprej podjetje kontakta, kajti stranka na telefonu, tako da lahko izhajate tudi neposredno iz samih priložnosti. Ne? Se pravi, ni potrebno najprej podjetje kontakt in potem šele tukaj spodaj dodajati priložnosti, ampak lahko izhajate tudi kar iz zavihka priložnosti, ko vas stranka, se pravi, pokliče, ko pride do nekega novega povpraševanja, lahko si kar na kratko začnete zapisovati, kaj stranko zanima, kaj je v njenem interesu, se pravi, dajmo reči, da naši hoteli Bernardin povprašujejo po našem nekem novem sistemu za varovanje. Se pravi, nov sistem za varovanje. Zdaj, ker podjetje že imamo v sistemu, ga lahko jasno kar enostavno izberemo. Če ga ne bi imeli, bi lahko tudi na koncu po končanem pogovoru to tudi na tem mestu iz priložnosti dodali. Ne? Tako da zato sem rekel, ni potrebno najprej dodajati podjetja, kontaktne osebe, ampak lahko tudi kasneje, pač glede na to, kje se v določenem trenutku v samem sistemu nahajamo. Tako da nov sistem za varovanje hotele Bernardin Mirko Petek je kontaktna oseba, ki nas je poklical. Tukaj so še vse ostale specifike, ki si jih lahko zavedemo, se pravi, današnji dan je samodejno izbran. Recimo, če so nam sporočili, da se bodo nekako odločili tam okrog 19. avgusta, si lahko tudi to ustrezno označimo. Potem lahko izberemo tudi tip tega povpraševanja, ali gre, se pravi, zaenkrat imamo samo tukaj ABC, ampak pod tipe si lahko enostavno vnesemo naš prodajni program. Se pravi, če imamo prodajni program razdeljen po posameznih področjih, recimo se pravi, če smo mi sedaj podjetje zadolženo za varovanje, imamo lahko tehnično varovanje, fizično varovanje, potem mogoče protipožarna zaščita in podobno. Se pravi, po teh različnih tipih se lahko potem vse svoje povpraševanje enostavno organiziramo. Pod opis pa jasno sodijo čisto vse specifike, ki stranko zanimajo. Recimo dva poslovna prostora. Karkoli, se pravi, je čisto konkretno ta naša specifika. Neko okvirno predvideno vrednost si lahko tukaj zapišemo. Lahko je to tudi čisto konkretna vrednost naše same ponudbe, ki smo jo izdali oziroma jo bomo izdali korak kasneje. Naša subjektivna ocena verjetnosti, da se bo ta posel sprovedel oziroma zgodil. In pa
lahko izberemo tudi vir ali prodajni kanal, ki nam je generiral to samo povpraševanje. Spravi, šifrant naših prodajnih virov, ali so to priporočila naših partnerjev, ali je bil oglas v kakšnem katalogu, ali smo bili prisotni na sejmu MOS, ki prihaja v jeseni in nam je to povpraševanje rezultiralo iz tega sejma. Spravi, vse skupaj lahko tudi zelo natančno vodimo in tudi sledimo posameznim virom, da lahko tudi kasneje se lažje odločamo, se pravi, če nam je določen sejem prinesel toliko povpraševanj oziroma toliko uspešnih poslov, določen pa mogoče malenkost manj, se pravi, lahko pogledamo spet, kaj je za narediti, da tudi na drugem sejmu ta nastop izboljšamo, ali pa mogoče enostavno v drugi sejem, ki nam prinaša več določenega rezultata, namenimo tudi več denarja in spet primerjamo, kakšne te rezultate. Na koncu, kar nam še je preostalo, je pa status oziroma stanje tega povpraševanja, se pravi, ali je šele sprejeto, ali je že v obdelavi, potem jasno, če smo podjetje, ki se ukvarja z montažo oziroma tudi z servisom teh varovalnih kakšnih sistemov, si lahko te statuse tudi prilagodimo, kjer imamo še mogoče kakšno montažo noter in podobno in podobno, da se pravi, v kateri fazi se ta trenutek, ta dejansko posel tudi nahaja ali tudi mogoče pred tem že ogled pred pripravo ponudbe, sama ponudba in tako in tako naprej. Se pravi, to je potem vaš prodajni ljak, v kateri fazi se vsaka to priložnost oziroma povpraševanje nahaja. Tako da spet s klikom na strani takoj imamo v sistemu podatek, katero podjetje, po čem je povpraševalo, kakšna je vrednost tega povpraševanja. In sedaj se praktično zelo težko zgodi, da bi dve osebi delali na določenem povpraševanju. Ker ponovno, kaj se zelo pogosto dogaja, zdaj na prvem mestu mogoče to, da podjetja prejemamo povpraševanja in mogoče se na katero povpraševanje tudi pozabi odgovoriti. Potem čisti iz prve roke lahko povem primer večjega podjetja, s katerim sem imel osebne izkušnje. Spravi, podal sem povpraševanje za določen izdelek, so me potem tudi poklicali, smo se poskusili dogovoriti za določen termin, a ker jaz takrat nisem imel časa, me potem sploh več niso poklicali. Se pravi, se stvar nekje v njihovem sistemu izgubila in zadeva je ostala dejansko v zraku in za podjetje je bila to praktično neuspešna priložnost, ki je verjetno v tistem trenutku sploh nikjer niso vodili. Tako da vsako povpraševanje torej je dobro, da gre v sistem CRM, bodi si pride preko telefona, bodi si pride preko spletne strani, preko e-maila, tako da za to lahko poskrbimo tudi s tem, da si lahko naredite preusmeritev vašega infomaila oziroma maila, na katere prihajajo povpraševanja, da ni to jasno preveč spema, da ne boste imeli potem več brisanja kot karkoli, tako da potrebno je jasno na prvem mestu poskrbeti, da to en mail, na katerega prihajajo res samo povpraševanja in potem lahko ta povpraševanja kar pridejo v sistem kot priložnost in jih potem sistematično vodite naprej. Lahko so to tudi povpraševanja iz obrazca na spletni strani, različne so pač možnosti, določene so enostavnejše, določene so malo kompleksnejše, tako da čisto glede na vaše specifike lahko tudi tukaj zadeve avtomatiziramo in poenostavimo. Ok, tako da sedaj torej smo na seznamu čisto vseh naših priložnosti, ampak šli bomo en korak nazaj. Se pravi, na seznamu vseh priložnosti bi lahko potem tudi spet, da to, kar naredimo, da ne skačemo preveč sem in tja. Se pravi, na seznamu vseh priložnosti bi lahko, jasno tudi zdaj v tem trenutku, pogledali, katere so samo moje odprte priložnosti. Se pravi, za določenega prodajalca je to tista najpomembnejša slika, ki bi jo moral imeti zmeraj pred seboj. Se pravi, stvari, ki so ta trenutek odprte, jasno, tudi glede na status, v kateri se stvari nahajajo, se pravi stvari, ki so v statusu poslane ponudbe oziroma v pogajanjih so še nekoliko naprej, tiste, ki so šele kvalificirane oziroma sprejete, na tistih je še pa treba kar precej verjetno narediti, da se bodo uspešno zaključili.
Jasno, spet je vse odvisno od vašega posla, od vašega načina dela. Pri določenih podjetjih je prodajni cikel nekoliko daljši in je treba te stvari nekoliko bolj selektivno voditi. Pri določenih, kjer pa se prodaja zelo hitro zgodi, pa niti ni nujno toliko podrobno voditi, je dovolj mogoče, da se priložnost kar zapiše, označi kot uspešno pridobljena, mogoče doda kakšne naslednje aktivnosti. Ampak v našem primeru, tako kot smo rekli, se bomo vrnili čisto na začetek na tele naše hotele Bernardin. Tukaj se pravi, so te osnovne naše podatke o podjetju, naša kontaktna oseba in pa naša prodajna priložnost. Se pravi, prodajna priložnost, ki je tukaj že zavedena. Tako da, če v tem trenutku tudi na to prodajno priložnost enostavno kliknemo, dobimo vse informacije, ki smo jih v koraku prej zabeležili. In kaj se običajno na tem mestu zgodi? Podjetja, se pravi, pošljajo ponudbo in zelo pogosto se zgodi, da ne naredijo nobenega nadaljnega koraka. Ne? Jasno, spet odvisno tudi od tega, kakšen je potencial, kar moramo tudi sami oceniti, ampak vsekakor, ker zna se zgoditi, jasno, tudi če ocenimo nekoga kot majhen potencial, če bomo se z njim dobro ukvarjali oziroma mu nudili dober support že v fazi prodaje, če bo ta oseba, mogoče tudi kakšen SP, katerega mogoče ne ocenjujemo tako velik posel, če bo zadovoljen z nami, nikoli ne vemo, mogoče bo pa naš sistem priporoča oziroma naše izdelke priporoča tudi nekomu drugemu in na koncu lahko pride iz nekoga majhnega tudi do velikega posla, kajti ta naše majhno potencialno podjetje lahko jasno tudi naše izdelke, naše storitve komu drugemu priporoči. Tako da ni se zmeraj zanašati tukaj na tem mestu velikost, na potencial, ampak vsakega mogoče tukaj na začetku lahko tretiramo, ga dajmo poklicati, se pravi, jasno pa v naslednjih fazah, glede na potencial, glede na naš tudi občutek, vlagamo pač ustrezno dosti časa v vsak posamezni posel. Tako da na našem sistemu zavarovanje bi bilo sedaj ustrezno, da si zavedemo določeno aktivnost, se pravi, to bo prodajni klic po ponudbi, takole. Jasno, klice bi lahko dodali tudi drugemu sodelavcu, se pravi, če smo v naslednjem tednu recimo na dopustu, jasno, stranko bi bilo dobro o tem tudi obvestiti, da nas ne poskuša dobiti, tako da lahko bi tudi sodelavca tukaj spremenili, ampak v našem primeru bomo pa kar sebi dodali ta klic, dajmo reči v petek, pokličemo Mirka Petka glede tega našega sistema zavarovanja. Opcije, ki jih imamo, torej obvestiti tudi samega izvajalca, če je to naš sodelavec, ali pa si nastavimo tudi opomnik, o kateri smo govorili čisto na začetku, SMS ali e-mail opomnik, recimo 10 minut pred začetkom te naše aktivnosti, se pravi, preden moramo Mirka poklicati, bomo torej dobili SMS opomnik, da moramo ta klic opraviti. Torej, obvestilo, če želimo tole odgovorno osebo, se pravi, če dodajamo aktivnost nekemu sodelavcu, lahko izberemo, da sodelavce obvestimo, ali pa, če gre za pomembnejšo stvar, lahko nastavimo tudi dodatni opomnik. Opomniki običajno pridejo na sam dan, se pravi 10 minut pred začetkom, 5 minut pred začetkom oziroma čisto po našem poljubnem želenem času. In sedaj lahko vidimo torej to aktivnost tudi pod to našo priložnostjo. Se pravi, Uroš Žohar bo moral 29.7. poklicati tole stranko po poslani ponudbi. Tako da na ta način smo nekako organizirani mi sami kot prodajalci, po drugi strani pa tudi jasno, jaz kot direktor ali vodja prodaje ali vodja planiranja proizvodnje, kakorkoli, lahko ima na ta način enostaven in dejansko detaljen vpogled nad tem, kaj se na tej zadevi dogaja, kakšne so planirane naslednje aktivnosti in praktično ni potrebni več nekih
neke večje količine teh internih sestankov, kjer se usklajuje, kdo gre na katero pot, kdaj gre, ampak stvari se enostavno vnesejo v sistem in ko so v sistemu, danes je to, kar služi že kot samo poročilo in sestanki lahko potem potekajo na ta način. Če gremo sedaj na naš naslednji korak, na sam organizator, da na sestanku enostavno odpremo koledarček in na ta način enostavno takoj vidimo naše zadolžitve, naše sestanke, obiske ali obiske svojih sodelavcev. Tako da tukaj so stvari tudi razdeljene po določenih barvah, z rdečo so vidne različne naloge, nato so z modro vidni klici in pa z zeleno so vidni tudi sestanki. Tako da ta del. In tukaj na petku, se pravi za petek, smo si dodali naš prodajni klic po ponudbi in lahko vidimo, da nas ta prodajni klic tudi čaka na našem organizatorju. Tako da na organizatorju potem lahko vse te stvari enostavno planiramo, organiziramo, te naše sestanke lahko tudi poljubno skrajšamo ali pa določeno aktivnost tudi kar iz našega organizatorja dodamo. Tako da organizator je potem zelo priročna stvar. Zdaj, zakaj bi spet, mogoče se pojavi komu vprašanje, zakaj bi pa zdaj res uporabljal organizator v sistemu CRM? Saj je mogoče koledarček, Google koledarček čist vredo, pa tudi Outlook koledarja sta čist vredo. Načeloma se strinjam, sta vredo, ampak za poslovno rabo pa nista dovolj. Se pravi, kaj je običajno manko teh koledarjev, je to, da ni možno določene aktivnosti, se pravi, če se dodamo določen klic, določen sestanek na določeno nalogo, v teh koledarčkih ni možno povezati na samo stranko ali na prodajno priložnost ali na določen projekt, vse to pa potem omogoča sistem CRM. Ne? Čisto konkretno, tale naš prodajni klic, ki smo ga dodali tukaj v petek, lahko v tem trenutku vidimo, je povezan na naše podjetje. Ne? To nam dejansko omogoča to, da vidimo tudi na samem podjetju celotno zgodovino, kaj vse smo se pogovarjali in katere aktivnosti so planirane. Ne samo na svojem urniku, na tedenski, mesečni, dnevni ravni, ampak tudi na podjetju lahko potem zelo enostavno vidimo samo zgodovino in plan vseh teh aktivnosti. Tako da glede samega organizatorja, mogoče lahko omenimo tudi to, na levem delu, kot že dejano, že prej povedano, lahko hkrati pogledamo tudi urnik večjih naših sodelavcev, na ta način potem tudi izklapljamo, katere želimo videti, lahko pa tudi izberemo točno, katere aktivnosti nasploh na urniku zanimajo. Se pravi, če nas naloge v tem trenutku ne zanimajo, si jih lahko izključimo in potem vidimo samo pregled naših ali prodajnih sestankov in pa prodajnih aktivnosti, če nas konkretno to zanima. In pa še ena zelo pomembna stvar je na samem urniku, to so zapadle aktivnosti. Se pravi, zapadle aktivnosti so aktivnosti, ki so bile planirane, zdaj tukaj bomo povrnili, da nam sistem vseeno pokaže te naloge. Se pravi, to so aktivnosti, ki so bile planirane včeraj ali pretekli teden ali kadarkoli v preteklosti in niso bile dejansko realizirane, izvedene. Se pravi, tukaj lahko vidimo določene aktivnosti, ki so bile v ponedeljek v planu. Če jih tukaj zaključim, dejansko tudi pobegnejo tukaj iz mojih zapadlih aktivnosti. Ne? Česar nismo videli, se pravi, zdaj, če bomo tule eno odkljukali, se pravi, bodo spet se pojavile med zapadlimi aktivnostmi in te bi lahko dejansko tudi na ta način organizirali po želenem dnevu. Se pravi, lahko iz zapadlih aktivnosti zelo enostavno potem vse te stvari planiramo, zorganiziramo in na ta način potem naše delo lahko poteka zelo tekoče. Se pravi, planiranje in prodajne ekipe in izvedbene ekipe, potem tudi za kakšne montaže, servise, na ta način je lahko precej enostavno, precej preprosto. Zdaj, česar sicer še ne morem v tem trenutku pokazati, je tudi naš planer oziroma pregled resursov, kjer se lahko tudi podjetja vodijo zaposlene na ta način, da imajo kar na enem mestu zlistane, tako kot so sedaj tukaj
različne ure, so tudi zaposleni in se potem lahko tudi na tedenski ravni vidi zasedenost posameznega zaposlenega na enem mestu, tako da tudi to je ena izmed uporabnih funkcij, ki je bila pred kratkim, mislim, da mesec, dva, dodana v sam sistem in jo lahko zelo hitro tudi omogočimo. Tako da to, glede samega organizatorja, če so na tem mestu že kakršnokoli vprašanje, če vas karkoli bolj podrobno zanima, spet kar izvolite, zapišite, če karkoli takšnega. Sicer bomo nadaljevali na te naše aktivnosti. Ok, če ni dobenega vprašanja. Spravi, šli bomo naprej potem na to našo aktivnost. Dajmo reči, da je sedaj pa res nastopil že petek, konec tedna. Ja, malo še bo sicer potrebno počakati za tiste, ki odhajamo naslednji teden na dopust, ampak dajmo reči, da je danes pravi petek, čaka nas tale prodajni klic po ponudbi. Kaj bomo takrat naredili? Ta klic bomo odprli, tako vidimo kontaktne osebe, v zvezi s čem moramo potem Mirka poklicati. Mirka dejansko pokličemo. Telefonsko številko, vse imamo, tudi zakaj ga moramo poklicati. Jasno, sistem nas bo 10 minut pred datumovim časom, se pravi v petek, tudi opozoril preko SMS-a, da ne pozabimo pa res Mirka poklicati. Takrat ga pokličemo, recimo, da izvemo, da trenutno še niso sprejeli odločitve in da se moramo slišati v naslednjem tednu. Kako bomo za sedaj to naredili? V ta trenutni klic bomo zapisali opis. Ta klic je za nas ta trenutek zaključen. Sedaj pa moramo narediti še en naslednji klic v naslednjem tednu. Se pravi, spet se ne sme zgoditi to, da bi pa sedaj na našega Mirka enostavno pozabili. In to lahko naredimo tako, da ta klic shranimo, lahko bi na organizatorju potem dodali spet nov klic na želen dan. Imamo pa tudi tukaj na tem našem obstoječem klicu že eno bližnjico. Se pravi, to je naslednja aktivnost in če tole kliknemo, nam sistem dejansko iz tega klica, ki smo ga pravkar zaključili, ponudi tudi možnost za kreiranje kar naslednjega. Tako da ponovni klic. Izberemo samo še datum, smo rekli v naslednjem tednu, v sredo in za nas je to vse. Se pravi, kaj smo sedaj naredili? Današnji klic, se pravi, klic v petek smo zaključili, zapisali smo povzetek, ki ga lahko vsakdo v tem trenutku vidi, trenutno še se niso odločili, slišimo se naslednji teden in pa če sedaj pogledamo v naslednji teden, nas tudi čaka v sredo tale naš nov oziroma ponovni klic, da tudi ne pozabimo Mirka za res še enkrat poklicati in se z njim dogovoriti za ali obisk ali ogled nekega prostora pred pripravo ponudbe, čisto po želji. Tako da dajmo spet reči, da je tale ponovni klic zaključen, uspešen in smo prišli do določenega sestanka, se pravi do prodajnega obiska z Mirkom in spet prodajni klic si je potrebno nekam planirati. To lahko spet naredimo zelo enostavno v sistemu CRM, enostavno, če se dobimo v petek, 5.8., ob 9. uri in bo to trajalo do 10. Enostavno, kar z miško povlečemo čez te ure, izberemo opcijo za dodatno sestanek. Se pravi, to je pa ena druga možnost. Prej smo te naše aktivnosti dodali iz podatkov, lahko pa aktivnost dodamo tudi preko urnika. Načeloma je čisto vseeno, pač odvisno, kje se v danem trenutku nahajamo, kje nam je to lažje narediti. Recimo, da je to naš prodajni obisk. Če dodamo aktivnost iz urnika, moramo izbrati tudi podjetje. Tako da to je tista stvar, ki potem manjka ostalim koledarčkom, katere smo omenjali. Prisotne kontaktne osebe, katere bodo strani našega podjetja in pa načeloma je to za nas lahko vse. Mi bomo samo še povezali na našo prodajno priložnost, tale obisk in recimo, da je to tudi vse, kar potrebujemo. Kot vidimo, načeloma opcije, ki še so tukaj dodatne, je e-mail obvestilo prisotnim sodelavcem, e-mail obvestilo prisotni stranki in pa tudi dodatni opomnik, tako da spet z tremi kliki bi lahko naredili še par dodatnih stvari, ampak za nas res smo rekli, da to v tem trenutku ni potrebno in sestanek samo shranimo
in takoj se nam pojavi tudi na našem koledarčku. Hkrati je pa ta prodajni obisk viden tudi v naših hotelih Bernardin. Tako da spet, če se vrnemo na naš sam začetek, na naše podatke, bomo pogledali na podjetja. Toliko, da sedaj zaključimo tole našo zgodbo, se pravi osnovne informacije, ki so bile vnešene, potem so kontaktni podatki, naša priložnost, ki je v fazi kvalificirane, dve naše prodajne aktivnosti in pa obisk, ki je v planu za naslednji teden. Tako da v določenem trenutku, jasno, spet odvisno, ko smo že večkrat omenili od vašega prodajnega procesa, kako dolgo traja, ali se lahko zgodi takoj, ali traja leto, dve ali celo več. V določenem trenutku bo ta priložnost prišla v naslednjo fazo poslane ponudbe, v pogajanje in na koncu bo zadeva tudi uspešno zaključena in za nas bo mogoče ta prodajni del tukaj tudi zaključen. Tako da, ko je zadeva uspešna, tudi med priložnosti nas več ne spominja, tako da se lahko potem posvetim ostalim drugim priložnostim. V tem trenutku, ko pa je zadeva uspešna, pa spet odvisno od našega načina dela, zdaj, če zgolj prodajamo kakšne storitve, artikle, mogoče lahko nadaljujemo izven sistema CRM, sicer pa lahko, vkolikor gre za nek izvedben projekt, ne vem, izdelava novih oken, vrat ali nekih teh varnostnih sistemov, varovalnih sistemov, kot smo tudi zdaj povedali, tudi iz tega področja imamo že kar nekaj izkušenj, si lahko to odpremo kot nov projekt z izdelavo, montažo, potem tudi vodenje servisov, nekih rednih vzdrževalnih pregledov, ogromno tukaj dejansko možnosti potem, kako naprej te stvari izpeljati in voditi, ampak čisto odvisno od vašega načina dela, se pravi tudi projekti, tako kot smo gledali prej priložnosti, so tudi prodajne priložnosti, lahko jim rečemo nek mini prodajni projekt, tako so projekti, če recimo kliknemo na enega, projekt je mogoče razlika med priložnostmi in projekti, je ta, da projekti so pa sedaj res nek izvedbeni projekt. Ne, se pravi, ali je to neke interne narave, ali pa ta projekt dejansko vezan na naše stranke, se pravi, če bi se naše podjetje ukvarjalo z prenovo spletnih strani, bi lahko odprlo nov projekt, razdelilo določene naloge, kjer bi se spremljale zadolžitve, v kolikšni meri so opravljene, lahko bi se spremljali tudi različni sestanki na te projekte, poraba časa, dokumentacija, prihodki, odhodki, v glavnem, kar bi bilo za vas potrebno, pomembno. Če projekti niso aktualni, lahko jasno tudi ta del se zelo enostavno skrije in pa odstrani. Tako da, Peter, odlično, še eno vprašanje se je pojavilo, tako da Peter je danes tudi kar pogumen za samimi vprašanji, odlično, morebitne dokumente, torej kje, v kakšni obliki in koliko. Zdaj dokumente, tako kot ste sami zapisali, lahko dodajamo v zavihku dokumenti, se pravi, ali to konkretno zdaj, če smo tukaj na naši prenovi spletne strani, bi lahko na ta projekt dokument dodali tukaj spodaj, lahko bi pa šli kar na sam zavihek dokumentov in tudi tukaj dodali posamezen dokument, bomo kar po tej poti šli. Zdaj, vprašanje je bilo, v kakšni obliki so lahko ti dokumenti. Zdaj, glede same oblike dejansko ni nobene omejitve, lahko so to slike, lahko so to PDF-ji, Wordi, Exceli, karkoli imate. Edina omejitev, ki je tukaj omejitev velikosti na eno datoteko. Če se ne motim, oziroma mislim, se ne motim, tako kot tukaj piše, je omejitev velikosti ene datoteke 15 MB. Tako da, to je edina omejitev 15 MB na eno datoteko, tako da, če so to kakšne slike, PDF-ji, običajno te omejitve ne presežete, tako da jaz verjamem, da ste v teh mejah. Skupna količina teh dokumentov pa dejansko ni omejena, tako da je lahko to giga, dva, več gigabajtov tudi datotek tukaj shranjeni. Tako da, če še pokažemo en primer, pa dajmo reči, da je to naša ponudba za naše hotele Bernardin.
Jaz bom sicer izbral kar eno sliko. Sliko povabila na našo Intrix poletno šolo. Tako da Hotele Bernardin. Našo priložnost izberemo. Recimo, lahko bi tudi ponudbo, če jo pripravite v Wordu oziroma v PDF-ju in jo stranki pošljete, če jo želite imeti v sistemu CRM, samo tole naredite, kot smo zdaj pokazali, pač ponudbo spet pripnete k podjetju na določeno priložnost in tole enostavno shranite. Zdaj bomo videli, da dejansko sliko smo prenesli v sistem in ta slika bo ponovno vidna in na podjetju in na naše prodajne priložnosti, tako da na ta način se zadeva vidi v seznamu vseh dokumentov. Če pa gremo na Hotele Bernardin, spet čisto tja na naš začetek, da vidimo, kaj smo zdaj s tem podjetjem vse naredili, se pravi tudi naše priložnosti, aktivnosti, sestanki in pa tudi naš dokument, se pravi dejansko temu zelo pogosto radi rečemo 360 stopinski pregled na samo stranko, kjer so zbrane čisto vse aktivnosti, čisto vse stvari, ki smo jih kadarkoli počeli oziroma ki smo jih kadarkoli naredili z tem podjetjem. Tako da ta del. Jasno, kar lahko tukaj še omenimo, preden pogledamo tudi poročila in kampanje, ko je zadeva tudi implementirana, ko je mora biti tudi sam projekt dokončan, se pravi, ko izvedemo montažo na določenem objektu, poslovni enoti ali podobno, lahko temu sledi tudi vodenje servisov oziroma reklamacij, kakorkoli to poimenujemo, ali mogoče tudi obojega hkrati. Se pravi, reklamacije, servise na podoben način, tukaj izhajamo iz tega, da je čim bolj enostavno, da so res samo tiste stvari, ki so potrebne, določi se v začetku odgovorna oseba, ki bo za to poskrbela, mogoče je lahko tudi nekdo, ki je to prevzel, dodeli odgovorni osebi, potem vrsta same napake, ki je spet vaš šifrant ali gre za mehansko okvaro, je bila kakšna okvara v samem izdelku ali je bilo kakšna napaka v sami montaži, dokdaj je potrebno zadevo urediti. Dajmo reči, da bo tole en mesec časa, kdo je kontaktna oseba, ki je tole reklamacijo sporočil in nakratko opis, kaj gre dejansko na robe. Zdaj tukaj ne vem, kaj bi zapisali, ampak tako dajmo reči, kar okvara kompresorja, obvestilo odgovorni osebi in zadevo shranimo. Se pravi, kaj smo spet zdaj naredili? Opisali smo reklamacijo, dodelili smo jo sami sebi, sicer v tem trenutku Urošo, Uroša smo tudi obvestili in Uroš lahko potem te stvari, vse reklamacije, ki so odprte v vsakem trenutku pogleda, se pravi, spet preko filtrov pride do odprtih reklamacij, kjer sem jaz odgovorna oseba, kjer sem jaz skrbnik, takoj vidim, katere stvari so odprte in jasno, odvisno, kaj bom s tem naredil, si dodam na to reklamacijo kakšno nalogo, kakšno obisk, spet dokument, kakšno sliko, če pridem recimo zdaj na objekt, pa vidim, da je to bila dejansko napaka uporabnika, lahko zadevo poslikam, naložim v sistem in reklamacijo označim kot zaključeno, zapišem razlog in je stvar za nas dejansko urejena, zaključena. Tako da spet smo, tudi ta primer smo uredili nedolgo nazaj pri podjetju, ki se ukvarja z prodajo tiskalnikov in imajo različne servise, reklamacije, so prej to vodili po zvezkih, smo sedaj ta prehod na CRM sistem je bil res zelo enostavno, zelo hiter. Enostavno na mesto, da so pisali v zvezek, ki je bil samo tam v pisarni, so reklamacijo zapisali v sistem CRM in pač prednosti, ki jih sistem kot tak nudi, so jasno zelo velike. Vsak ima potem na svojem urniku vidne zadolžitve, ki jih bo naredil v zvezi s to reklamacijo, kdaj bo šel do stranke, kaj je pri stranki naredil,
Se pravi, te stvari so veliko bolje organizirane kot v tistem zvezku in potem prepisovanju naknadno, kar so ravno delali. Potem, ko je bila stvar urejena, so pa to za evidenco prepisali še v preglednice in spet so imeli nepotrebno delo, ko pa so sedaj stvari samo enkrat vnešene. Pa je vse nekoliko lažje, tako za zaposlene, kot tudi za vodstvo, da ima pregled vseh teh stvari, da vidi, kako se zadeve rešujejo, koliko je nekih okvar, napak, in potem tudi, da se sprejemajo ustrezne odločitve, tudi glede samega prodajnega sortimana, katere stvari se mogoče večkrat pokvarijo, mogoče odstranijo iz ponudbe in tako naprej. Toliko sicer se v sam njihov posel nismo upletali, ampak spravi, smo zelo enostavno, učinkovito uredili ta del sprejema in obdelave reklamacij. Tako da tudi reklamacije smo torej pogledali. Zdaj za konec so nam ostale še potem poročila in pa naše prodajne marketinške akcije. Tako da, če mogoče najprej pogledamo tudi te prodajne marketinške akcije. Zato se bomo vrnili spet na čisto sam začetek na podjetja, kjer bomo enostavno izbrali tale naš filter, ki smo si ga na začetku tudi sami skreirali, se pravi potencialna Uroševa podjetja iz Slovenije. In dajmo reči, da sedaj res ta podjetja želimo nagovoriti oziroma jih povabiti na sejem MOZ v Celju. Tako da to bi lahko naredili tako, da bi pač prva opcija, če bi želeli to narediti po klasični pošti, če bi poslali nek dopis, bi lahko uporabili funkcijo tiskanja naslovov. Se pravi, naslove lahko tiskamo na kuverte ali na nalepke. Tako da, če pokažemo recimo ta primer, samo izberemo velikost nalepke, pri kateri nalepki naj sistem začne tiskati, in zadeve natisnemo. Se pravi, v tem trenutku nam je sistem kar pripravil nalepke za prilepiti na samo kuverto in strankam lahko zelo hitro se pravi, pošljemo na tole samo vabilo na sejem. Druga opcija bi bila tisk na kuverte, kar je precej podobno. Zdaj, gospod Peter je postavil še vprašanje, kako se kreirajo filtri. Filtre vam, Peter, pripravimo mi glede na pač polja, ki so v samem sistemu. Ne? Se pravi, sam sistem v osnovi že ima določene filtre, ki so pač ustrezni glede na samo vnosna polja, ki so. Zdaj, če je polje država oziroma če so določena polja, po katerih je smiselno filtrirati, vam torej že v sami osnovi mi ta polja tudi dodamo. Zdaj, če vi vodite vaša podjetja po določenih svojih nekih področjih, vam spet ta filter dodamo in lahko potem po teh področjih tudi filtrirate. Ne? Tako da, zdaj pokazal sem primer prednastavljenih pogledov oziroma privzetih filtrov. Ta filter smo se mi sami prej dodali, ampak dejansko bi lahko do tega filtra prišli tudi tako, da bi tukaj izbirali te različne parametre, ki jih želimo, in stranke potem pofiltrirali, tako da pridemo res do tistega ciljnega segmenta. Ne? Tako da, če bo pa treba še karkoli bolj podrobno razjasniti za vaš primer, gospod Peter, pa lahko tudi sporočite, pa potem tudi individualno pogledamo, kako in kaj ste si vi zamislili. Ne? Spravi, bilo katero polje je v samem sistemu, na samem obrazcu, ki je smiselno, da se doda v filter, se tudi v filter doda in potem lahko potem poljubno filtrirate, sortirate. Lahko tudi uporabite kakšne napredne filtre, kot so presek ali pa izključevalni filter. Tako da ogromne tukaj možnosti, tako da verjamem, da se tudi za vas najde kakšna odlična rešitev. Tako da pokazal sem en primer, torej kako bi te stranke povabili preko te klasične pošte s tiskom nalepk ali s tiskanjem na kuverte. Druga opcija pa je ta, da bi tudi tem kontaktom poslali kakšen mailing. Ne, se pravi, mailing je danes zelo popularen, tudi precej poceni. Tako da konkretno same mailinge ne izvajamo iz sistema CRM. Se pravi, tukaj vseeno še se držimo tega načela, da v našem sistemu pripravimo oziroma filtriramo te naslovnike in jih najprej dodamo na določeno kampanjo. Se pravi, tem osebam dodamo informacije, da so dejansko bili vključeni v kampanjo oziroma da jim je mailing bil poslan. Samo pošiljanje mailinga pa izvajamo v mailing sistemih.
Ne, čisto konkreten primer, recimo integracijo imamo s sistemom MailChimp, ki nam omogoča to, da dejansko maile pošljemo nazaj v CRM, v Intrix pa povlečemo tudi vse ustrezne informacije, kdo je mailing odprl, kaj je pogledal in tudi kakšni so rezultati. Ne. Se pravi, tudi če smo poslali kakšno akcijo preko mailinga, lahko ponovno rezultate vodimo, kot smo že prej pogledali skozi priložnosti, kjer na priložnosti enostavno označimo, kaj je dejansko vir tega povpraševanja. Ne. Se pravi, če bi bil mailing, če bi bila določena povpraševanja posledica našega mailinga, bi to označili. Naredili bomo tudi čisto konkreten primer. Se pravi, najprej bomo te naše kontakte dodali na eno določeno akcijo, se pravi, dodali bomo novo kampanjo, kjer bomo zapisali povabilo na sejem MOS. Tako da to je za nas čisto dovolj. Se pravi, zdaj smo samo kreirali čisto na hitro, enostavno eno kampanjo. Se pravi, tukaj gre res mogoče za določeno specifiko, ki če vas bolj podrobno zanima, si lahko pogledate potem tudi posnetek enega našega seminarja, ki je potekal izključno na to temo naših mailingov. Ponovili ga bomo tudi v mesecu avgustu na naši Intrix poletni šoli, tako da tudi tja vabljeni. Da se vrnem, se pravi, povabilo na sejem MOS, to smo si sedaj dodali novo kampanjo in dodali bomo vse prikazane zapise, se pravi, vse, ki smo jih prej pofiltrirali na tole našo kampanjo. Se pravi, vsem tem osebam smo podali sedaj informacijo, se pravi, tem osebam se je v sistemu CRM pripisalo, da so bili povabljeni na sejem MOS. In če bi zdaj pogledali recimo na podjetje Ptujska klet, bomo tudi to videli, da to drži. Tako vidimo točno, v katerih vse kampanjah je bilo to podjetje vključeno. Kar nam bi zdaj še zgolj preostalo, je to, da iz te kampanje, kot tukaj imamo se zdaj seznam vseh kampanj, povabilo na sejem MOS bi označili in pa te kontakte poslali v MailChimp, se pravi v mailing sistem, odkuder bi jih nagovorili. Povratno bi pa v sistemu CRM lahko spremljali tudi podatke o uspešnosti. Tukaj sedaj žal teh podatkov ne morem pokazati. Tukaj je prišlo do ene manjše napake, ampak se pravi, povratno pa tudi v CRM povlečemo informacije, kdo je dejansko mailing sploh odprl, kaj je poklikal. Spet koristna informacija za vas, da lahko potem tiste, ki so mailing odprli, večkrat poklikali, tudi pokličete, povprašate, za katere vaše, mogoče tudi sami v tem trenutku vidite, katere vaše produkte, izdelki, jih zanimajo. In mogoče je ta prodajni klic lahko potem toliko bolj uspešen, ker jih res povprašate o tistih stvareh, katere sami vidite, da je v mailingu poklikal oziroma odprl. Ne? Tako da to je en možen način. Seveda pa, tako kot smo že dejali, bi lahko sedaj po našem poslanem mailingu, res da ni šlo tukaj zdaj čisto konkretno za neko določeno ugodnost, za določeno akcijo, ampak lahko bi tudi na sami priložnosti označili, da se pravi, tale naša ponudba za nakup vrat, oziroma, samo malo, sem bil pa jaz malo prehiter, tale naša priložnost hotelu Bernardin, nov sistem za varovanje, bi mu lahko dodali vir, da je prišel iz te naše kampanje. In lahko še točno rečemo, katera kampanja je bila povabilo na sejem MOS. In sedaj bi lahko točno, tako kot smo rekli, vodili to sled, se pravi, koliko povpraševanj je prišlo iz tega našega povabila na sejem MOS. In tukaj pridemo pa sedaj res do naših poročil. Se pravi, poročila se nahajajo čisto na vrhu sistema. Tukaj so že določena prednastavljena poročila, kjer lahko vidimo recimo aktivnosti po uporabnikih. Prišli bomo potem tudi do tiste uspešnosti, ampak predtem se pravi poročilo po aktivnosti po uporabnikih, kjer lahko hitro vidimo, koliko je kdo aktiven v sistemu, koliko nalog, sestankov, klicev tudi v sistemu upravlja. Mogoče kakšna še bolj zanimiva je aktivnosti po podjetjih, torej, da lahko hitro vidimo, pri katerih podjetjih smo pa nekako najbolj aktivni.
Ne? Tako da mogoče zanimiva stvar, vidimo zdaj v Ptujski kleti smo nekako zelo, zelo pogosto, pol pa lahko pogledamo zdaj, ali je res nek posel tam ali pa hodimo mogoče samo v klet, kaj, na kakšne degustacije, malo heca, ampak se pravi, lahko iz teh poročil marsikaj potem razberemo. Če pogledamo tudi mogoče kakšno poročilo iz priložnostih, je tukaj prodajni ljak recimo, kjer v vsakem trenutku lahko vidimo, v katerih fazah se mi zdaj naše priložnosti dejansko nahajajo, kako se pomikajo v fazi prodajnega lijaka. In pa čisto za konec še naše poročilo uspešnost kampanji, ki je sicer malo kompleksnejše, ampak nam podaja mogoče zelo, zelo fajno sliko, se pravi povabilo na sejem MOS, katerega smo dodali, na njega smo vključili pet naših podjetij, ki smo jih predhodno filtrirali, se pravi Uroševa podjetja iz Slovenije so bile, lahko vidimo iz tega je prišla ena priložnost in ta ena je bila tudi uspešno zaključena. Pod stroške kampanje si sicer nismo dodali nobenega stroška, lahko bi si točno zapisali, strošek kampanje je bil toliko pa toliko, se pravi strošek sejma, stojnice, ureditve prostora, vrednost uspešnih priložnosti in pa tudi izračun razlike v ceni. Tako da se pravi, ti izračuni so lahko seveda vam prilagojeni, tudi vaša poročila so lahko tole, tudi kakšne podatke se lahko z vašega ERP sistema pobirajo, vlečejo za res natančno sliko. Tako da precej je tukaj možnosti, je potrebno izhajati mogoče na začetku, da sistem naredimo čim bolj preprost za samo uporabo, potem pa po potrebi določene funkcionalnosti enostavno dodajamo, odvzemamo, spreminjamo, glede na to, kako tudi vaše podjetje naprej raste, se spreminja, je dobro, da ima tudi sistem CRM sledi, kot seveda tudi ostali sistemi, tudi poslovni sistemi je verjetno en tak, ki sledi na eni strani tudi vašemu podjetju, na drugi strani pa tudi sami zakonodaji, kot so recimo davki, spremembo na tem delu in tako naprej. Tako da iz moje strani bi bilo glede tega generalnega pregleda to vse. Še enkrat lahko vprašam, če je kakšnokoli vprašanje. Potem lepo prosim, kar zapišite tukaj v chat. Na voljo še imamo nekaj časa, da odgovorimo na vsa vaša vprašanja, če še karkoli za na konec. Sicer pa tudi čisto individualno vaše želje, vaše specifike, lahko tudi sporočite preko maila, me pokličete, tudi za kakšen sestanek, obisk smo na voljo. Sicer v naslednjih 2 tednih, mogoče malo manj zaradi dopustov, ampak potem pa z veseljem, tako da ta teden še smo v polnem zagonu, potem naslednja 2 tedna malo manj, nato pa se tudi vračamo in smo ponovno polno dosegljivi. Tako da, če je kakšnokoli vprašanje, še enkrat izvolite, sicer pa se vam lepo zahvaljujem, tekom dneva računam, da bo na vaših e-mailih tudi posnetek, tako da si lahko mirno še stvari pogledate. Hkrati vabljeni na Intrix poletno šolo, ki bo meseca avgusta, kjer se bomo res bolj podrobno posvetili posameznim sklopom, in pa še tudi povabilo na YouTube kanal, kjer povezava do njega bo tudi v tem mailu, kjer si lahko tudi pogledate posamezne sklope od teh kampanj, ki so bile mogoče na hitro tukaj predstavljene na koncu, do potem različnih stvari, filtriranja, mobilne aplikacije in tako naprej. Vse to lahko najdete na YouTube kanalu. Tako da toliko z moje strani. Hvala lepa za vašo pozornost, lep dan še naprej in pa če karkoli se slišimo, pišite, z veseljem smo na voljo. Lep dan še naprej.